Moje ime je Sabina Đuvelek in sem strokovna direktorica Zavoda Y. Sem tudi vodja projekta Part Y. Namen projekta Part Y je bil približati vrednote Evropske unije mladim in mlade izobraziti na področju pisanja evropskih razpisov, tako da se naučijo, kako pravzaprav črpati evropska sredstva. Pravzaprav sem bila presenečena nad interesom mladih za to tematiko. Na prvem srečanju, na prvem seminarju smo imeli udeležbo, ki je bila dvakrat više od pričakovane. Jaz mislim, da je priložnosti za mlade kar precej, bistveno več, kot jih mladi izkoriščajo. Mladim definitivno naj bodo pozorni na informacije in ne čakajo na to, da nekdo pride do njih in jih ekstra obvesti glede tega, kaj se pravzaprav dogaja. Je par strani, na katere mislim, da bi bilo smiselno, da vsaj enkrat tedensko poglede za različne priložnosti v okviru programa Erasmus+. Je en kup priložnosti za mlade, že od srednje šole naprej. Skratka, Cmepius stran od Movita, stran od predstavništva Evropske unije. Priložnosti je v bistvu ogromno, je pa na strani mladih ta aktivacija, ne, ni dovolj, da samo vidiš, kje priložnosti so, ampak da si eno konkretno tudi izbereš in poskusiš. Ne. To mislim, da bi bil največji nasvet, da se aktiviramo, da ne ostanemo na tej ravni nekih pasivnih opazovalcev, ampak da se aktiviramo in da nekaj konkretno zase naredimo. Ne vem, težko reči, s tem vprašanjem se v Zavodu Y vsakodnevno tudi ukvarjamo. Morda neka utopelost oziroma razočaranost pravzaprav nad priložnostmi, ki so, nad stanjem, ki je, in da se in potem preprosto ne da več premakniti iz te cone udobja. Morda pa ima s tem tudi kaj opraviti vzgoja staršev. Sama kot psihologinja verjamem, da se s tem dejavnikom, da marsikaj pojasniti, je pač preprosto bistveno bolj enostavno biti doma in biti v okolju, ki ti je že poznano in ki od tebe ne zahteva nekih nekega napora, kot iti v tujino, kjer se pravzaprav moraš znajti sam, nimaš nekega podpornega okolja in si na nek način prepuščen samemu sebi. Če je želja, da gre v tujino, mislim, da sem 80-90%, ne, edine stvari, ki ga pravzaprav blokirajo, je on sam.